Dobar dan želim. Najprej to je spet eden od referendumov, ki je popolnoma nepotreben in po mojem mnenju tak ne smije biti posegu pravice, svoboščin, vseh ljudi v državi. In se mi zdi, da končno v 21. stoletju moramo sprejeti stališče, da živimo skupaj in spoštujemo različnost. Družinski zakonik prinaša samo dobre. Dobre rešiti niti ene slabe. In ne samo, da ga podpiramo, mi bomo pozvali vse državljane, državljanke, da pride v 25. marca na referendum, če že mora biti referendum, in glasujejo za. Vprašanje pa za tiste, ki želijo imeti referendum, kako bodo temeljili te stroške, ki dejansko nastaja po nepotrebnem in kratijo pravice našim otrokom. Torej, za družinski zakonik, da ne ponavljam, kar bo rečeno, in še enkrat, čestitke vsem, ki so ga pripravili, tudi vladi, ki ga je sprejela in državnem zboru, kaj ti prinaša samo dobre rešitve in niti ene slabe. In nasprotniki družinskega zakonika imajo izjemne težave, ko poskušajo pojasniti, zakaj so proti. In treba samo državljane pozvati, da pride na volišča in da dajo svoj glas za.